Lep pozdrav, dragi obiskovalci moje spletne strani. Kot vidite, danes z nami Tadej Šprah, ki je bil tako pogumen in v bistvu prijazen, da se je odločil, da bo hujšal oziroma svoj napredek delil z vsemi, ki bodo gledali in ga tudi ob tem spodbujali. Tako da bo nekaj samo o tem povedal. Ja, zdravo. Z Vitjo smo začela nekje maja z druženjem v naravi, se pravi, smo delali intenzivne treninge v slopu narave. Zdaj pa smo se še odločila, da bomo še vključila individualne treninge v fitnessu in pa svojo prehrano. Prehrano Vitja mi je pripravil jedilnik individualni in sem zdaj začel pred tretji teden teče. Kaj je danes? Je 6. september, še nem jaz začela nekje. Mislim, da sem 18. avgusta začel z jedilnikom. Ampak to še zdaj ni prava dieta? Ne, to je zdaj uvajanje dieta. Super. Ampak so že zdaj, bom rekel, sem se zelo zadovoljen v teh slabih 3 tednih z napredkom. Fizično sem se dosti še izboljšal, poleg tega se že topi 8 kg. Ne? 8 kg že? Ja. Bravo. Če bo šlo v takem tempu dalje, bomo zelo hitro imela do najenega cilja prišla. Bomo pa za intenzivno delala dvakrat tedensko v sklopu skupine. Zunaj trening, dvakrat tedensko in dvakrat tedensko v fitnessu. Zdravim bomo pa. Zdravim pa s prehrano in moglo biti to po načrtih. Ne? Načrt pa mama do tam nekje po novem letu, ne? Rečeva, ja. Koliko mesecev? Ja, to smo nekje rekel 18 tednov. Ne? Super. Okay. 18 tednov in napredek od Tadeja boste lahko vsi spremljali tedensko. Ja, tedensko bom objavljal. Bom objavljal redukcijo teže, s tem, da končni rezultat oziroma tista skrivnost, koliko je bil štart, ne, pa se bo zvedel na koncu, ne, ko bo celi projekt zaključen. Do takrat pa bomo trenirali. Bomo pridno trenirali. Tadeja, držali pesti in bomo vidno delali. Se vidimo. Adio.